Po odigranih 3 tekmah osmine finala imamo pokalne četrtfinaliste. 5 ekip je že bilo v čakalnici, 3 so se jim pridružile sredi tedna. Derbi s prvoligaško tradicijo med Sevnico in Oplastom je pripadel Štajercem, na napetem obračunu smo videli 9 golov. Benedikt je na zadnjem četrtfinalu igral pred 9 leti. Priložnost za povratek med najboljših 8 so letos iskali proti Mlinšam. Na pogovor smo povabili Denisa Kneževića, prvega pivota prvaka Dobovca, ki dobiva zaupanje selektorja Tomislava Horvata. Začenjamo na Brdu pri Kranju, kjer se je med vikendom zbrala članska reprezentanca. Dober mesec po zadnjih obveznostih se je spet zbrala članska reprezentanca. Igralce pod vodstvom Tomislava Horvata čaka generalka pred začetkom kvalifikacij za nastop na evropskem prvenstvu. Sredi tedna se srečajo s Poljsko. Želeli smo za prve prijateljske tekme Švedsko, ki bi bila bolj primerna Norveški, pa se nam to izjalovil, pa smo igrali turnir. Poljska je pa vedno na visokem nivoju, ki bo tudi potreben, bom rekel, v teh kvalifikacijah ga pokazati, da bomo lahko tekme zmagovali. Ena težka tekma, prava pripravljena tekma za kvalifikacije. Poljska je v zadnjih letih zelo napredovala, tudi liga. Je zelo kvalitetna, vlaga se ogromno v poljski futsal in ja, vem pravi test za nas. Na septembrskem pripravljalnem turnirju v Poreču Slovenija ni pokazala pravega obraza, saj letos veliko število naših nastopa na Hrvaškem, takrat pa se pri južnih sosedih liga še ni začela, saj so imeli reprezentanco na svetovnem prvenstvu. Fizično bi morali biti zdaj bistveno bolje pripravljeni. Tekme so se jim začele, ni realno, da fantje brez tekem, brez pravih treningov žogo pridejo maksimalni, to se je tudi pokazalo na turnirju v Poreču, ampak zdaj pričakujem povsem drugačne obraze, povsem drugačno igro in prepričan sem, da je tako in da bomo že zdaj bili v pravi formi. V preteklosti je Slovenija vstopala v kvalifikacije večinoma z drugega bobna. Po zaslugi konstantnih rezultatov v zadnjih sezonah in tudi rezultatsko uspešnim igram z višje rangiranimi selekcijami, denimo Španijo, Italijo in Kazahstanom, je letos našim pripadla vloga nosilca skupine. To pomeni vsaj na papirju lažje nasprotniki, po drugi strani pa ne gre bežati od dejstva, da so si mnogi nenosilci v skupini želeli prav Slovenijo. Ja, sigurno so si vsi želeli Slovenijo, plus še mogoče tudi Poljska je tukaj ena od teh nosilcev Finska. Bom rekel, ja, smo favoriti in to moramo upravičati. Dejstvo je pa, da nas bojo vsi poskušali premagati, kot mi poskušamo više rangirane, bojo vsi te, ki so niže rangirani, poskušali premagati nas. Na nas je, da to ne dovolimo, da osvojimo to prvo mesto, ki ga želimo. Sigurno smo to sposobni, bo pa težko, tega se zavedamo. To je predpogoj, da ne podcenjujemo niti ene sekunde, kjerkoli nasprotnika in mislim, da bomo skupaj, da smo dovolj izkušeni, da se nam to ne bo dogajalo. Vedno smo imeli eno reprezentanco, ki je bila, bom rekel, na papirju favorit skupine, zdaj smo to mi, pač sigurno bomo se dali v to vlogo, da bomo probali vse tekme dobiti. Vemo pa, da sigurno bo zelo težko, vemo, da Mađari vlagajo isto kot Poljaki, liga, ta prva ekipa je v bistvu, mislim, da je nek 6-7 reprezentantov iz te ekipe in imajo tudi dobrega trenerja, tako da v bistvu delajo zelo, zelo, zelo dobro. Videli smo tudi na zadnjih tekmah, so igrali pri prijateljske tekme z Hrvati, 2-2 mislim, da je bila zadnja tekma, tako da sigurno gre za eno dobro reprezentanco, ampak ja, če bo ekipa zdrava, naša ekipa, sigurno bomo ciljali na to prvo mesto in ja, gremo pa sigurno tekmo po tekmo, prvo pripravljalno tekmo za Poljsko, na to pa decembra prva tekma kvalifikacijska. Poleg Norveške v naši skupini igrata še selekciji sosede Madžarske in Črne Gore. Mađarska, sigurno španskim selektorjem, je igrala zdaj velik tekem, igrajo modern futsal in imajo kvaliteto, tako da Črna Gora se je pokazala, da je napredvala. Zdaj jo imamo že drugič v kvalifikacijah, pokazali so določen napredek in bo z vsemi nasprotniki izjemno težko. Enostavno iz te skupine se moramo vrstiti na evropsko prvenstvo.
Slovenija se bo sedmič za povrstjo poskusila uvrstiti na evropsko prvenstvo. Skupno imamo 7 nastopov na zaključnem turnirju. V tej kategoriji smo pri vrhu. Večkrat so na evropskem prvenstvu igrali Španci, Rusi in Italijani, ki imajo 12 udeležb. Omenjena trojica ni izpustila niti enega zaključnega turnirja. Ukrajina je bila prisotna 11-krat, Portugalska 10-krat, na to so Čehi z 8 nastopi, 7 jih ima, kot smo že omenili, Slovenija. Prva dva kroga kvalifikacij bosta odigrana decembra. Slovenijo čaka najprej pot na Norveško, nato domače srečanje proti Madžarski v hali Tivoli. Potem bo sledil premor do marca, ko se igrata še dva kroga. Zaključi se aprila. Evropsko prvenstvo bo na sporedu v Litvi in Latviji leta 2026. Pred dnevi so mladinci dobili nasprotnike prav tako v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo. Naši so bili na zadnjem prvenstvu v polfinalu. Tokrat si bodo pot na zaključni turnir poskusili izboriti v družbi Belgije, Andore in Latvije, ki bo nastopala v vlogi domačina. Kvalifikacije se igrajo konec marca prihodnje leto. '87 tekem v prvi ligi in 81 golov. Statistika, ki pravi, da ima Denis Knežević nos za zadetke. Futsal pot si je vtiral pri Sevnici. Igral je tudi za Dobovec in Hišo Daril Ptuj ter Meteorplast in se naposled spet vrnil v Dobovec, kjer si je z dobrimi igrami prislužil reprezentančni dres. Igra na mestu, kjer je dolga leta kraljeval Kristjan Čujec. Za takšne igralca, kot je bil Čujo, mislim, da v Sloveniji ne bo več, če smo čisti iskreni, res fenomenalni igralec. Imel sem to privilegij, da sem tudi treniral z njem, pol leta, eno leto. Veliko sem se naučil od njega v tistem času, ko sem bil, lahko sem ga opazoval uno tretje. Tako da res vrhunski igralec, še boljši človek. Ne le v reprezentanci, tudi v klubu je stopil v čevlje Kristjana Čujca. Po prevetritvi v kadru Dobovca je postal prvi pivot ekipe, a precejšnjih sprememb niso bili deležni le prvaki, temveč celotna liga. Tudi pri glavnem rivalu za naslov prvaka zadnjih let Ciliku so prenovili in pomladili moštvo. Takoj na začetku, ko se je začela nova sezona, so vsi mislili, da bo Dobovec še padel, sploh ko je odšel Kujtim. Ampak mi delamo vse normalno naprej, treningi so kvalitetni, vsi smo na treningu, kar veliko šteje. Za slovenske razmere mislim, da se trenira res dobro, no? Intenzivno, kvalitetno, pripravljeni smo. Na srečo tudi smo se izognili nekim določenim poškodbam, tako da smo skozi kompletni. Tako da zaenkrat super, no? Ampak to, ko ste rekli, mogoče da je nekaj v Dobovcu, nek zmagovalna mentaliteta in vedno, ko pride do kakšne take tekme, ne vem, po moje to izstopi, kakšne malo tudi izkušnje, malo s takimi tekmami, ampak po moje ta zmagovalna mentaliteta. No. Frank nazaj žoga, Tušarju, Tušar napaka, gol! Gol za Kneževića! Največ te je, tudi zdaj, ne vem, šli smo gor v Vrhniko, spet so vsi mislili, da bomo spet počepnili, ampak spet nismo. Tako da ja, lani isto smo bili, vsi so pričakovali, mislili, da bomo, ne bo nam uspelo. Dvakrat smo zaostajali v finalni seriji, pa smo spet obrnali, tako da ja, nekaj je na tem. No. Približen obris razmeri moči smo že dobili. Ravno reči, da lahko vsaka ekipa premaga vsakogar, bi bilo nekoliko pretirano, ni pa daleč od resnice. Od tretje ekipe dol proti lahko res vsako sazga zmaga. A tu sam sem se zdaj ogledal naprimer v četrtek pokal Sevnica Kobarid. Sevnica z eno točko na zadnjem mestu pa je premagala Kobarida. Dobovec je letos vnovič zastopal Slovenijo v Ligi prvakov. Čeprav so odšli brez velikih ambicij na turnjeru Španijo, na koncu ni veliko manjkalo, da bi se vnovič uvrstili med 16 najboljših v Evropi. Če potegnemo eno črto pod celotnim turnirjem, mislim, da smo odigrali nad nekimi pričakovanji. Vsi, ki se malo spoznajo v futsal oziroma vejo, da smo šli dol realno kot najslabše, ko bi rekel, rangirana ekipa v skupini, roko na srce. Tako da ja, izvlekli smo maksimalno, na koncu pa ostaja ta malo grenak pri okus. Če tako zdaj obrnemo, nas je ločili nekaj sekund do konca, če bi zmagali proti hrvaškemu prvaku, bi bilo dosti, ampak ja. Če potegneš črto, mislim, da je le tako zasluženo, tako kot je bilo.
Mi je pa spet neka dodatna nova izkušnja. Odigrali smo tri vrhunske tekme, naučili smo se nekaj, smo na novo sestavljena ekipa, tako da predvsem mlada. Nekateri igralci so prvič igrali take tekme v Ligi prvakov, videli se je to to. Tako da ja, mislim, da lahko iz vsega tega potegnemo maksimalno, da smo se nekaj naučili. Pod ekipa smo stopili skupaj. Težke klubske tekme so voda na mlin za reprezentančne obveznosti. Letos velik del reprezentantov zastopa tuje klube, predvsem hrvaške. Treningi so zahtevni, tekme še težje. Na zadnjem prijateljskem turnirju se je poznalo, da se na Hrvaškem liga še ni začela. Zdaj je že v polnem teku. Fanti smo bili v Poreču, tam smo bili v bistvu, nekateri smo bili že v procesu, tudi predvsem ta slovenska liga. Videlo vse je pa, da nekateri fanti so šele začeli s pripravami, saj je Hrvaška liga začela kasneje kot mi. Ampak ja, mislim, stanje v ekipi je res super, vsi se razumemo. Tako da ja, vse lepo, je pa fajn, no, videti soigralce pa tako po dolgem času. Zdaj igrali smo s Klemnom, pa tem, ko so zapustili v bistvu Slovenijo. Tako da ja, lepo se dobiti po nekem času, si malo izmenjati mnenja, kak je kje drugje, kak delajo drugje, kakšne so stvari, tudi malo, tako da super. No. Kneževič bo eden od debitantov v kvalifikacijah, podobno kot je Slovenija prvič v vlogi nosilca. Je to dodaten pritisk? Na to temo smo že rekli nekaj v Poreču, smo se že začeli malo pripravljati na to. Je res, da je tukaj Norveška, ki vsi mislijo, da je to reprezentanca, ki bi jo mogel vsak premagati, ampak danes je v futsalu, tako da vsi napredujejo. Ni več reprezentance, ko boš ti prišel, pa boš rekel, danes bomo pa pač lagano zmagali, ni več tega. Tako da tako je tukaj še Madžarska, ki mislim, da bo poleg nas je zelo kvalitetna ekipa. Pa Črna Gora, ko smo pa tudi videli v Poreču, da v bistvu zelo kakovostna, trda, močna reprezentanca. Tako da ja, kako smo se mi želeli tako skupino, da bomo lahko igrali z vsakim, pa bili mogoče favoriti, tako so si vsi ostali želeli. In ja, zanimiva skupina, ampak upajmo, da nam rata, no. Dobovec Denisa Kneževiča je preskočil obveznosti osmine finala pokala Terme Olimpija. Tekmovanju se priključijo v četrtfinalu. Za tri preostala prosta mesta se je potekovalo šest ekip. Izstopala je tekma Sevnice in Oplasta. Miše so igrale pri PJJ-cu Benediktu, The Nutrition Extreme pa se je soočil s Trzinom. Čeprav imata Sevnica in Oplast zelo bogato zgodovino medsebojnih tekem v prvenstvu, sta se v pokalu njune poti le redko kdaj srečali. Prvi polčas je bil izenačen, vse do 17. minute ni bilo gola. Nato pa je Tijan Uršič s prve streljal po podaji s kota za prednost gostov. Minuto kasneje je večji del posla opravil Martič, ki je preigraval ter nato z leve strani poslal oster predložek. Na žogi je bil prvi Drobne in imeli smo izenačenje na 1-1. Tik pred sireno, ki je naznanila konec prvega polčasa, je kapetan gostov Kovačič udaril šipkejšo nogo desnico. Strel je bil tako natančen, da je končal pod prečko. Ob odmoru torej 2-1 za Oplast. Poglejmo si še drugi polčas.
reči, da sem kar precej razočaran. Pričakoval sem, da se bomo boljš postavili, da bomo v obrambi boljš delali, kar smo v bistvu, naš trening je zadnji čas se baziral na obrambi, ampak gled, ne more zmagati tekme, če dobiš 5 golov, mislim, da mora biti to vsem jasno. Padli smo, enostavno padli smo, pozabljamo na stvari, ko se dogovarjamo, prepočasni smo, premalo borbe, premalo v igri, ena na ena smo premehki, gled, veliko stvari je šlo na robe, tako da je to neka doza realnosti. Moram čestitati Fantom za res skoraj vrhunsko odigrano tekmo, za fanatično borbenost, pač izjemno sem vesel, da smo le prebili ta led, da smo zmagali. Prvič v sezoni, čeprav ne šteje za točke, ampak kljub vsemu to smo rabili. Pač izkazali so se v bistvu vsi od prvega do zadnjega, tudi tisti, ki so igrali manj, so naredili svoje na igrišču. Določeni so igrali krepko čez minutažo, ko bi nekako bila zaželena, pa smo kljub temu zdržali. Se pravi, edino, kar mi je žal, mi je pač rdečega kartona Martiča. Pač ta zmaga tudi ni toliko naključna, ne, ker smo zelo v zadnjih treh tednih je tudi stanje na treningu veliko boljše in tudi vice po sami igri, pač mogli bi že kik se zmagati. Pa nam nekak ni šlo v gol, čeprav smo bili celo tekmo dominantni. Tudi rezultat v sili, ko ni glih realni, na koncu 6-1 smo na koncu malo popustili, smo bili tudi v igri do tistega tretjega gola, pa še malo, tudi še malo po njem, tako da vice že in danes tudi mislim, da smo odigrali, sploh drug polčas je bil še boljši kot prvi, mogoče nekaj individualnih napak, najbolj izkušenih igralcev, ki se to ne bi smeli dovoliti, ampak kljub vsemu, se pravim, stvari grejo na boljše in jaz mislim, da gremo lahko sem še gor. Mlinše lani niso nastopile v četrtfinalu, saj so jih že v prvem krogu srečali igralci Dobovca. Letos je bil žreb prijaznejši, čakalo jih je gostovanje pri PJ Joco Benediktu. V 6. minuti je za zgodnje vodstvo moštva, ki domače tekme igra v Zagorju, poskrbel Skrinjar, hitro se je obrnil na položaju pivota in zadel. 2-0 smo videli v 18. minuti. Močnik Guna je podstavil nogo in obramba Benedikta je drugič dvignila belo zastavo. Sliko smo že v drugem polčasu. Tudi tretji gol Mlinš je padel z neposredne bližine. Ocepek je bil sam v kazenskem prostoru in lahko delo za 21-letnega igralca. Mlinše so zdaj lahko igrale sproščeno in čakale na napake Benedikta. Dober protinapad so izpeljali gostje v 29. minuti, na semaforju je pisalo 4-0. V igro je pri gostiteljih krenil vratar Lovrec. Benedikt je uspel doseči 2 zadetka. Najprej je žogo od vratnice v gol poslal Luka Horvat, nato pa še prej omenjeni čuvaj mreže Lovrec. Ko so se domači poskusili vrniti v igro, je sledila zaključna žoga Mlinš. Strel preko celega igrišča, nebranjena mreža in v 40. minuti Marko Bjelčević zakončnih 2-5. Ja, mislim, da smo danes odigrali eno izmed boljših tekem. Kljub zelo krmeni zasedbi smo prikazali, mislim, da res eno najboljših predstav. Super smo zadovoljni z uvrstitvijo med 8 najboljših po pokalu in upam, da v tem ritmi nadaljujemo tudi v prvenstvu. Ja, v tekmo smo seveda šli z upanjem na čim boljši rezultat. Manjkalo nam je sicer par starejših igralcev, ekipa je mlada. Seveda pa čestitam gostom za zmago. Pokazali so danes, da so boljša ekipa. Mi pa se bomo potrudili, da bomo sedaj v ligaških tekmah pokazali čim boljše predstave pa se borili do konca. Dobovcu Siliku Bronxu, Dobrepolju in Kiksu so se v četrtfinalu pridružile še 3 ekipe. Denutrišan Ekstrem je premagal 4-2 na gostovanju Trzin. S 5-4 je bila Sevnica boljša od Oplasta, prav tako 5 zadetkov pa so dosegle Mlinše proti PJ Joco Benediktu, ki je uspel 2-krat pospraviti žogo v gol nasprotnikov. Prve tekme četrtfinala se bodo predvidoma odigrale konec novembra, pare pa bo določil žreb.
Ta konec tedna se bodo pokalne tekme igrale v ženski kategoriji. V polfinalu je že ŽNK Celje, preostali trije pari so sledeči. Lukovica se bo pomerila z Vrhniko, Bloke Pertilnica igrajo s Cerkljami, Košana bo doma srečala Trzin. Konec tedna nas v članski ligi čaka osmi krog, Mlinše igrajo doma s Pojojoco Benediktom. V dvorani Sava Kladnika se bosta srečala Sevnica in Bronx. Pričakuje se nabito polno dvorano v Sodražici, Ekstrem bo sprejel Siliko z Vrhnike. Nedalec stran v Videm Dobrepolju bomo imeli tekmo Lisjakov ter avtocentra Krono iz Ajdovščine. Dobovec počiva, peti par pa je Oplast proti Trzin Mobi Areni. Se vidimo!